A to samo dajno vključitev v kolektivno ali v individualno ali kaj? Ker avtomatsko ob zaposlitvi boš vključen v neko obliko zavarovanja ali kako? Samodejna vključitev pomeni, da ko se, recimo, ko se zaposliš avtomatsko, en del bruto plače pač gre za dodatno pokojninsko varčevanje. Običajno, recimo tudi ta ideja je tukaj, da delodajalec torej duplira, torej če vplača zaposleni 20 evrov, tudi delodajalec da 20 evrov dodatno k temu. In če pa kdo ne želi, pa seveda lahko izstopi, lahko izpolni obrazec in potem pač teh 20 evrov ne nakazuje več. Ampak ne rabaš pa izpolni obrazec za avtomatsko vključitev, to pa tudi spet ni fair, ne? In če za pa avtomatsko, hočeš... Ne, ja, za vključen ja. Si avtomatsko, izključen si opcijsko. To pa tudi mogoče ni najbolj pošteno do vseh novih zaposlenih, v kontekstu, da nimajo možnost v bistvu tako izpoh reči, z tega nočem, ampak avtomatsko. Ne, imajo, lahko rečejo, da nočejo, ni problema, lahko rečejo. Se pravi, da potem kadrovniku rečeš, HR-u tam rečeš, jaz nočem biti avtomatsko vključen v pokojninski sklad. Zakaj pa bi to rekel? Ja, ne vem, zakaj pa avtomatsko te kar vključijo? Jaz to pa tudi mogoče. Kam pa te vključijo, 90% ljudi, ki jih tako vključijo, grejo skupaj z programom dodatnega pokojninskega vključevanja.